moram reči, da bi računalnik nositi samo zelo težko. Takole, čisto na novo so folkloristi pripravili koroške plese. Korošci pravijo svojim plesom rej. Prvi rej od Lipo plešejo v Zilski dolini še danes na žegnanjsko nedeljo. Najprej se fanti pomerijo v konjeniški igri, ki pravijo štekvanje. Jezdeci železnimi kipi štekvani zbijajo hrastov sodič, poveznjen na lesen drog štebek. Ko je sodič razbit, jahajo štekvavci še 3-krat mimo kranjcrča in šele ob 3. rajži se izkaže, komu je namenjen. Dekleta ali dečne, kot jih imenujejo Korošci, določijo vsako leto štekvanjskega mojstra, kar je seveda velika čast. Zato ponosni in srečni zmagovalec jezdi mimo zbrane množice, visoko dvignjenim kranjcrčem v roki. In potem se začne prvi rej pod Lipo. Zmagovalec, novi štekvanski mojster, stopi do zbranih dečel, nazdravi vsaki posebej in jo pelje v rej. Ko ima vsak rejanec svojo rejko, se pari postavijo pod Lipo okrog in začno prvi rej. Prvi rej je pripravila in na oder postavila Branka Moškon. Yeah.
Tako sem že napovedal štajerske plese, ki smo jih poimenovali fantovska družba. V dobrih starih časih je imela fantovska družba ali fantovščina pomembno vlogo v življenju vaške skupnosti. In to družbo ni bilo mogoče pristopiti, v to družbo ni bilo mogoče pristopiti kar tako, mimo grede. Opred sprejemanje novinca so obhajali na večer pred Florijanovim. Ko se je znočilo, so se mladi fantje, novinci, zbrali pred vaško kapelo. Najprej so se učili peti Florijanovco, obredno pesem, s katero so potem hodili od hiše do hiše. Fantovski cud spremljajo in ocenjujejo starejši, ki se na koncu tudi odločijo, kateri od novincev je že zrel za fantovščino, kateri pa še ne. Dekleta medtem pridno pletejo šipkove venčke, poklonijo jih v fantovščino prijetnim novincem in potem seveda zaigrajo, zavriskajo in zaplešejo. Yeah!
Sloveniji ima v svojem krogu tudi otroško skupino. Katere naloga je, da si vzgaja bodoče plesalce, pevke in kulturne? To seveda ima. Kaj vse je dosegla otroška skupina, ne bi naštevala. Čisto na kratko bom povedala, da jo poznamo vsi folkloristi v Sloveniji. Ne smemo in ne moremo pozabiti, da za vsem tem, da se skriva trdo, natančno in strokovno delo vodje skupine, to je Majda Nemanič. Kvalitetne dosežke pri otroški folklorni skupini Marotovo zlato značko. Tale šopek je za prvo damo folklore. Virtuosna plihalici. In seveda umetniški vodja tamburašev, Branka Moškornik. Za porastu mejhno rešitev, 1 / 2 / 3 / 4 / 5 / 6 / 7 / 8 / 9 / 10 / 11 / 12 / 13 / 14 / 15 / 16 / 17 / 18 / 19 / 20 / 21 / 22 / 23 / 24 / 25 / 26 / 27 / 28 / 29 / 30 / 31 / 32 / 33 / 34 / 35 / 36 / 37 / 38 / 39 / 40 / 41 / 42 / 43 / 44 / 45 / 46 / 47 / 48 / 49 / 50 / 51 / 52 / 53 / 54 / 55 / 56 / 57 / 58 / 59 / 60 / 61 / 62 / 63 / 64 / 65 / 66 / 67 / 68 / 69 / 70 / 71 / 72 / 73 / 74 / 75 / 76
Hvala.